Pozdravljeni. V tokratni oddaji Gost tedna se bomo posvetili medicini. Z nami je namreč dr. Franc Novak. Pozdravljeni. Hola. Ste doktor družinske medicine in delujete v Zagorju, kjer imate tudi zasebno ambulanto. Zdravstveni dom Zagorje je bil pravzaprav eden prvih, ki so podelili koncesije in takrat je več zdravnikov prišlo iz javnega v zasebni sektor. Ste bili tudi vi med njimi in kaj vas je napeljalo na to odločitev? Jaz nisem bil med prvimi, jaz sem bil zadnji. In 2009 sem ulovil verjetno zadnji vagon, ki je pelo za koncesije. Bilo je nekaj komplikacij. Problem je pa bil, da je bila obremenitev zdravnikov takrat takšna. Bil sem še vodja službe splošne medicine, da se mi ni več izšlo strokovno. Bilo je prenevarno, nadomeščal sem nekaj na otroškem, nekaj v svoji ambulanti potem zapiral. In to je bilo je potvegano in sem pač rekel, odhajam iz Zagorja ali pa če se me spustite toliko, da bom jaz sam, bom rekel, gospodar svojega časa. Se delo zmeraj ostane. Samo če si gospodar svojega časa, si ga drugače organiziraš, drugače lahko delaš in v ambulanti, drugače imaš svoje privatno življenje in se je splačal. Se, kako ja. Se to konkretno kaže? Konkretno se kaže, da v bistvu imam nekaj več svojega časa, sem lahko več svojo familijo doma, pa ko mi, bom rekel, narekovajih dojadi, pa če rečem, jaz ne morem, pika. Svoje delo moram opraviti, tisto, kar imam v koncesijski pogodbi, ostalo delo pa. Torej, gre za ambulanto s koncesijo, kar pomeni, da storitve poravna zavarovalnica, ne. Je tako? Ne. Ne. Jaz sem del javne mreže, pri meni je popolnoma enako, kot če pride nekdo v javni zavod, odda kartico zdravstvenega zavarovanja, mi preverimo, če ima zavarovanje. In potem vsaka storitev, vsaka stvar, ki jo naredim, dam pač v fakturo in račun izstavim Zavoda zdravstveno zavarovanje, tako da je moje delo prezentno popolnoma na razpolago, da zavod vidi, koliko se troši, kako. Glede tega je kontrola zelo velika. Ni pa nobene razlike. Razlika je samo v tem, da je moj delovni čas, ordinacijski čas določen točno, lahko pa delam na del časa, ker ponavad moram. Ampak je pa vse zelo jasno postavljena pravila igre. Se popolnoma enake pravice imajo, popolnoma enake napotitve v laboratoriji kot prej, ali pa mogoče še malo več, popolnoma enake napotitve na špecialistom, kot sem prej delal. Moje delo se ni praktično nič spremenili. Spremenil se je samo moj odnos do mojega delovnega časa. To je edina razlika. Ljudje bi se še vsi navijali, da sem koncesionar. Tisti, ki bolj redko pridajo, oni mislijo, da sem jaz v zdravstvenem domu, naslavljajo nas kot zdravstveni dom. Tako da, ni poznamo razlika. Pa namreč tudi zasebne ambulante, kjer vsi stroški so breme pacienta. To so pa čiste samoplačniške, jih je pa malo. V Zasavju, v Sloveniji praktično je zelo malo verjetno, če računamo na kupno moč prebivalstva, je sposobno popolnoma temu streš 80% ljudi, mogoče. Mogoče, to je čisto ugibanje na pamet. Storitve, ki jih delamo v skladu s pravili obveznega zdravstvenega zavarovanja, ki jih postavlja Zavod zdravstveno zavarovanje, je že zdaj, po moje, da ljudje dobijo veliko več, kot jim po zakonu pripada po teh pravilih. In zdaj počas bo treba te stvari omejiti, ljudje pač ne vejo, da imajo pravico samo do tega, pa do tega, oni bi vse, tako kot včasih, pred 20-timi, 30-timi leti. Ampak se je spremenilo. Menite, da se torej pacienti zavedajo svojih pravic, ne pa tudi dolžnosti? Pravice še preveč, oziroma imajo v svoji glavi precej razširjene pravice, pa tako je grožna, jaz tistem, bom šel k novinarjem, bo šel tja, pa si mislim, pet, se bo šel samo enkrat, ne bo šel nikoli več. Če nekje delaš po pravilih, pa če ti nekdo le stopi tok na žul, pa če sem take sorte, bom preteril do konca. Ampak tist konca, tistega, ko se me bo lotil, ne bo dober.
ker mislim, da delamo v skladu s pravili, da pravila kvečemu kršimo v njegovo dobro, ne v dobro zavarovanice. In ljudje si bojo pač mogli sprijazniti s časom in pa stanjem, kakršno je trenutno v naši družbi glede zdravstva. Je potrebna zdravstvena reforma? Zdravstvena reforma je potrebna, ampak ne me vprašati, kakšna. Zavedati se moramo, da smo mi imeli prej dispanzerski sistem, ki se ga je, cela Evropa se je zgledovala po njemu. Še zdaj se sprašujejo nekje po svetu, zakaj smo mi vraga zdaj nekaj podiramo, pa spreminjamo, čeprav sam sistem dela je bil v redu. Problem je bil, da smo se postarali v poprečju, ne, starostna piramida Slovencev se popolnoma nič ne upošteva pri planiranju. To je ena stvar, druga, nam je indeksiranje bilo včasih alfa in omega, ne, vsega načrtovanja in smo pozabili, da je za bolj stare ljudi, bom rekel, za tudi večje zahteve pri zdravljenju potrebno tudi malo več ljudi za delo, kar pomeni, da je zmanjkalo timov. Dolg časa so nam politiki lagali, čeprav smo nekateri upozarjali, da to je v svetu popolnoma drugače, da je en zdravnik na toliko in toliko števila prebivalstva v Sloveniji skoraj število enkrat manjše, ampak to je že naletelo na gluha ušesa pri politikih. Tudi zdaj, recimo, je zdravstvo kao največja poanta, ne, reforma, ampak lotena na tem, da se bomo zmanjšali čakalne vrste, pa to ni prava zdravstvena reforma. Zdravstveno reformo je treba nekje druge začeti. Ne. Poleg tega pa še zmerom mislim, da je družba ima preslab pristop do osveščanja ljudi o svojem zdravju. Jaz sem na kmeti gor zrasel. Ne, in točno vem, kako je moja stara mama skrbela za svoje zdravje. Ne. Ni se upirala na državo, ampak je sama znala svoje zdravje čuvati. Zdaj pa kar vse, da bo nekdo drug v imenu države nad njim bedel, za sebe ne bi nič naredil. To je konkretno tisto, kar ste vi prej omenila. Poznajo svoje pravice, dolžnosti, pa čisto nič. Tudi v ustavi to piše, da mora vsak za svoje zdravje skrbeti, ne po svojih močeh. Ampak pa tri pikce. Menite, da bi morali imeti ljudje, ki dejansko skrbijo za svoje zdravje, nekakšne bonitete v primerjavi s tistimi, ki za svoje zdravje nič kaj prida, ne skrbijo? Naš sistem je glede tega zelo destimulativen. Vse. Če piješ, če kadiš, če imaš pogoste poškodbe zaradi adrenalina, recimo, ali pa zaradi ne vem kakšnih razposajenosti, ne, dokler to ne bo, bom rekel, pogruntano, kako je to treba sankcionirati ali pa dobro vedenje stimulirati strani države toliko časa, ne bomo v nobeni reformi nič dosegli. Ker ljudje imajo tisti, jaz imam pravico. Ne. Tlele je še ena, v Zasavju še en problem, miselnost, ki počasi zelo, zelo, še premalo prehitro, ne, zelo, zelo počasi odhaja, to je rdeči reviri, ko so knapi udarili. Mi smo knapi, bo tako pa tako. Tega ni več. In to je zelo težko iz glav izkoreniti. Dej, kar se Janez Knoči, to Janez zna, ne, in niso tista generacija po končanju knapovščine v Zasavju še prešle, da bi se zavedale novih časov čisto popolnoma. To tako je. Bistveno v odnosu med pacientom in zdravnikom je tudi zaupanje. Kako skušate motivirati paciente k boljšim navadam in morda denimo konkreten primer opustitvi kajenja? To je Sizifovo delo, to je prva stvar. Ne? Druga stvar, zelo veliko se zdaj dela skozi programe Sindi pa skozi programe referenčnih ambulant na skupinskem osveščanju. Vendar iz svojih izkušenj imam jaz boljše pri individualnem delu. Tako da prvo je treba zavohati, bom rekel, medij človeka, ki je pripravljen to za sebe narediti. Treba je vedeti, da nekateri so bolj pripravljeni narediti to za mene. To meni nič ne pomeni, to pomembno. Ne. Da zaradi mene lahko di naprej, zaradi sebe se ne pa malo v špego pogleda. Ponovati jih, pa če jim pokažem, prikažem,
pa tudi v svoji okolici, ker dobro spoznam ljudi, delam pač 40 let že skoraj z istimi ljudmi, z istimi družinami, ne z istimi ljudmi, primere, ki so se slabo obnesli. A ne, primeri, bom rekel, slabe prakse. Zelo težko je nekoga prikazati primer dobre prakse. Ne, ker ljudje, ki sami nehajo, ki nehajo zaradi tega, ker so se pač odločili s pomočjo ali raznih skupin za pomoč ali isto individualno po svetu z nekim strokovnjakom, ni nujno, da je zdravnik, so je diplomirana medicinska sestra ali so neki laiki, ni važno, ampak teh je malo, teh je malo. In uspeh odvajanja okajenja, mislim, da ni moje delo toliko. Mislim, da je to delo tistih, ki otroke vzgajajo. To se pravi, na prvem mestu so to starši. Ti ne znajo. Zakaj? Ker jih noben naučil. Zdaj smo spet pri tisti kmečki pameti, ne, ko je gospodar naučil svoje otroke, ko morajo delati, da bojo zdravi, da bojo lahko delali. Potem mislim, da je osveščanje o zdravju, med drugim tudi v kajenju, v šolah napačno zastavljeno, pa preveč kampanjsko. Ne, treba je delati od vrtca naprej, pa skoči čez osnovno šolo pa vse. Vemo, da določene razvade nastanejo zaradi tega, ker ima človek preveč sajta, ker ima kaj delati s časom. To se pravi, družba ima pa tukaj svoje vzvode. Ne. Ko čez pot pomislim nazaj, da bi pa rekel za 50 let nazaj, ne, pa še malo več, je bilo mrske inovacije organizirano. Otroci so velika med. Če vi meni zdaj povete v Kisovc ali pa na Lokah, kam ne gre popolne mladina? Pa se Boga Isusa enega igriša ne zmoremo tlave. Tašnega, da bi jih bilo več. Ne? Če pogledamo športniki, ja, pri šoli en koš gorla polomeno igrišče, na fuzbal plac ne smeš, ker boš travo po, to je za izbrance. Ne? Tako da nimamo mi, družba nima programov, da bi tukaj že zaposlila in tukaj se začne koriščenje prostega časa in s tem tudi zdravja. Potem naprej zelo velike literature, zelo veliko se govori, ampak prav preprostih na svetu v zdravem življenju ni. Če sva čist tako konkretna, ne? Zelo redko. A ne, imaš tam po televiziji tiste, ali govorijo o razno raznih zdravilih, pa ne vem kaj, to je namen, je že posušiti, da nekdo misli, da je to namen zdravja, ne. Da bi pa o tem, potem v šoli sami programi, nisem jaz toliko not, ampak kar jih poznam, mislim, da ni. To ni redno spremljevalka zdravstvena vzgoja od vrtca pa do 8. razreda. In tudi v srednjih šolah, seveda. Imate kakšne konkretne predloge, kako bi najmlajše vzgajali v tem duhu? Prvo, to ste me pa dobila, zdaj z programi v vrtcih, a ne, se jaz nisem nikoli obadil. V družini sami je zelo slabo, če so starši podvrženi nekaterim vedenskim vzorcem, ki pač niso ravno zdravi, bodi si kajenje, bodi si uživanje alkoholnih pijač, bodi si, bom rekel, stalno tablet za to, ki sem živčen, pa take stvari. A ne? To se otroci vedenske vzorce počasno utrdijo. Potem o zdravi prehrani ne bi govoril. Če pri tistih so cel dan doma, ne morejo zorganizirati za otroka zdravo prehrano. Res, da je tukaj zdaj mnogo pripomogla šola, kot je zdaj reden zajtrk, ne, pa malica, ampak pokosilo se pa že neha. Ne glede na subvencijo, ali treba plačati, so kosila v šoli so ali pa nisa, potem so pa starši zaposleni, pa je kosilo ob 4-5 popovdne, pa se otroci nabutajo hrane. Ne. Hrana je večinoma fast food, redko zdravo pripravljena. Ker največji problem je zdaj zdrava priprava hrane in to, ki se stava. Ker se stavo že ljudje zdaj obladajo, to smo jih že naučili. Priprava je pa drug problem. Potem so pa razni priboljški in če to otrok vzame od doma, iz vrtca, to pele naprej. In v srednji šoli se to absolutno vse polom, ker redki so starši, ki zahtevajo od otroka, preden se odpravi v srednjo šolo, da je. Redki so jih lahko na prste prišli še v enem razredu, tam tistih 5,
celega razreda, to se pravi 3/4. In to vse, potem je pa, se pa človek postane karierist, malo pomislite, kako je to s prehrano. Ne. To je osnovna, ena osnovnih življenjskih stvari, če si karierist, koliko imaš časa za zdravo medicinsko rekreacijo. Ne mislim jaz vrhunske športnike, ker to je pa drug ekstrem, ki ga je treba razmisliti, kaj tega treba bilo. Ne. Potem je pa služba, pa družina, pa smo pa tistem spet. Nekaj, kar smo zamudili v otroštvu, se nam vleče in ne znamo spremeniti. In to je tisti moj predlog. Treba je začeti v celici, to je v družini, pa pri majhnih otrocih. Sadove, kdaj bomo želi? Čez 30 let. Kar pokvarš pri populaciji, ne moreš skupaj spraviti v 10-20 letih. To je la. Bistvena je torej vzgoja. Kako pa gledate na dejstvo, da narašča uporaba antidepresivov tudi med mladostniki? A jih res rabijo? Tudi jaz se zmerom vprašam, a jih res rabijo? A ne? Zdaj bom šel spet za 30 let nazaj. Ne? So bili živahni otroci, ne? Pa so bili glasni otroci, pa so učitelji jih že znali zmotivirati. Ne? Ne bom nič rekel o klofutah, a so bile koristne ali ne, jaz nobene nisem zameril, razen ene, ki vem, da sem jo po krivici dubil. Oče pa mi je pa še eno prsolo in rekel, je bilo že kaj narobe, če sem bil ti zraven. Pa je bilo pika. To je prva stvar. Druga stvar, ko je depresija je fama medijev in novinarstva in vsi samo o depresiji govorijo. Saj ta ljudje sploh niso vedeli, kaj je to. A ne, zdaj pa depresijo na veliko razlagajo, a ne, ta pravi depresivce smo še najdli. Zdaj smo pa, a so depresivci ali so nevrotiki. To moramo mi ločiti. Ne. Pravih depresivcev ni toliko, kako se govori. A ne. Nevrotikov je pa veliko. A ne, neizpolnjena želja s cepetanjem in potem z raznimi drugimi izpadi, ne, pa s histerijo, to v takšni ali drugačni obliki, to je stvar, ki se pri nas bolj tolmači z depresijo. Ne. Sama družbena klima, kodr so spet pomembni mediji in politiki, vsekakor ne vliva optimizma. In če te skozi s pesimističnimi stvarmi šopajo kaj v glavo, ne, kakšen ćeš pol biti? Ko pesimist. A je pesimizem depresija? Ne. Mislim, da je mnogo preveč tega pisanja. Mislim, da je mnogo preveč premalo ukvarjena s človekom v obliki pogovora, prikazanja pozitivnih izkušenj, ne, izvleči iz človeka tisto, kar v bistvu ga res toliko mori, to je težko, to rabiš čas. Ne. Mislim, da imamo mi premalo sposobnih ljudi za to. Imamo, prva stvar v medicini je z psihologi pa s psihiatri, smo itak na psu, kar se tega tiče. Kar se pa tiče raznih psihologov, ki nudijo razne transcendentalne meditacije, pa to ni to. Pa kao šrinke ti splačaš 50 evrov za to, da me 45 minut posluša, pa mora biti fuzbal gleda zraven. Ne. To ni to. To je drugačno ukvarjanje s temi ljudmi. Ne. In absolutno sem proti tokšnem pisanju antidepresivu. Torej menite, da je treba družbo spodbujati in motivirati, da najde tisto pravo in da se lahko tudi realizira? Spremeniti jo treba. Ampak to na mladih svet stoji. Čeprav je to floskola politična izpred mnogo let, ampak je pa dobra. Ne? Moramo priznati, ni vse, kar je bilo slabo. Pa tudi ni vse dobro, kar bo. To je to. Ste družinski zdravnik, v katerih ozirih se vaše delo razlikuje, da nima od splošnih zdravnikov? Če popravim tisto z začetka, jaz sem drugač specialist splošne medicine, ker imam pač toliko že let in se jaz nisem spremenil naziva v družinski, ker se meni zdaj to samo administrativna caka pa nekaj. Imam napisan družinski zdravnik, družinska ambulanta, zato ker imamo opredeljene od tam od, zdaj imam manj, da najmlajše tam okrog 6 leta starosti, pa do tisku, kar dočakajo. Zaprav, imam zelo veliko družin opredeljenih kompletno, z vso žlahto, tako da znesejo nekatere družine tudi po 25-30 članov, če vse tiste bratrance, pa brate, pa sestre skupaj poznam. In z njimi je delati mnogo lažje. Zato, ker počas poznaš njihovo družinsko klimo in jih lahko jaz bolj celostno obravnavam. Določene stvari ni treba nobenega recepta, samo na svet.
pa je čist dost. In potem se ta gledanje na bolezen kot eno stvar, ki je stvar cele družine, tudi v družini spremeni, drugače gledajo, nekateri lažje, bom rekel, zbolijo bolezen do konca. Poleg tega spoznaš njihovo kulturo. Kultura pa medicina sta neminovno zelo, zelo povezana. Ne. Vedeti moramo, da je del ljudi tukaj nekaj je, bom rekel, rimokatolikov, ne. Je precej muslimanov, so tudi druge vere in to določene religije gledajo na bolezen drugače. Počasno sem se navadil, jaz sem zelo veliko delal z muslimanskimi družinami, pa zdaj z rimokatoliki tudi izhajam iz tega. Potem so pa še borderline skupine, ne. To so pa ljudje, ki so malo drugačni, ki se drugače obnašajo v drugačnem svetu, ampak so tudi člani teh družin in je lažje delati s tem, mnogo lažje. In to je tista stvar, ki je v družinski medicini drugačna. Sam zato rabaš časa. Bi rekli, da je to lažje v manjšem mestu? Vsekakor je to lažje v manjšem mestu, ampak je pa odgovornost večja. Tukaj je mestece petano, ne? Vsaka stvar se ve, vsi vse vedo, pa noben nič. V Ljubljani noben nič ne ve. Še soseda pri sosednjih vratih ne veš, če ga poznaš. Ne? Tako je. Torej se radi tudi pogovorite s svojimi pacienti in niste le v vlogi golega zdravnika? Ja, jaz sem znan potem, ne, da delam zelo počas. Ko sem začel delati, mi je bila ta mala malca pogledati 35 ljudi, ne prc, ne, ne, tam po nek 3-4 letih, mala malca pogledati 35 ljudi v enim ambulanti. Zdaj to za mene naporno delo in ni šans, da ga jih jaz pogledam v 7 urah. In tistih 7 ali pa 13 minut, kakor jih že doktor Fakin trese, bodoči minister, ne, to za mene velja. Tudi tista čakalna knjiga pa naročanje, to za mene ne velja. Eden je odzunil v 3 minutah, lahko je pa 45 minut, če rab. In se rekel, da zna kdo to zračunati, kako ga naroči ta Lamovera. Jaz ne znam. Se trudijo moje sestre, ampak jim ne uspe. Krivc, jaz. Ker preveč sprašujem, preveč hočem vedeti. Kajti moje delo, mislim, da je sestavljeno več kot 80% samo iz anamneze, iz pogovora, brskanja, tipanja okoliščin, spoznavanje socialnih okoliščin, potem je pa tistih 20% samega, bom rekel, šlata, ne, poslušanja, potem mi mora pa še nekaj ostati za posege, ne. Ker je pa res, da večino posegov, ki jih lahko pravim, tudi naredimo v svoji ambulanti. Kakšen je potem sistem naročanja? Nikakav. Sistem naročanja je, da tiste kronične bolnike, ki se naročijo dosti malo, a ne, da jih jaz naročim po enem, zdaj imamo enega na 15 minut. Ne. Ampak potem je pa tukaj bolniški stalež. Pa nenadno boleli, ki jih je treba noter dati. Ne. Tije se vmes urinajo. Ne. Potem so pa še tisti padalci, ne, ko padajo zjutraj iz knapovskih časov, avtobus pripelo, pa jih je bilo odzunaj tam na 15. No, tistih, ki pa mislijo, da bojo na vrst, koliko so prišli. In to zdaj počas vzgajamo. Ti prid boš pa čakal. In nekateri čakajo 4-6 ur, da se jih sestra da usmili. Ampak prej vsak ga vpraša, kaj mu je. Če je pripravljen povedati. Če ni pripravljen povedati, čaka. Ker potem so pa akutno zboleli, ne. Akutno zboleli tisti, ki želijo biti med premen pregledan, pač ne more z 39 družine tam 2 ure čakati, ne. Tako da vsakmo povemo, da jaz garantiram minute ne. Da če kdo misli, da lahko garantiram, da ne pove kam ne karton pošljem, pa ga pošljem. Brez milosti. Ker s tem se krni v bistvu celovitost mojega dela. In jaz ne morem dati takega rezultata, če nimam svojega časa za vse tist, kar mislim, da ga rabim. To tako je. Je bil nazadnje inšpektor pri meni, ne? In mi je vse to pregledoval. In sem mu rekel, da krši, da mene on sploh ne sme gledati za čakalno, za naročanje. Da krši zakon, pa me gleda prav, kako če to piše. Jaz sem neko piše. Sam piše tudi, da jaz nimam čakalne vrste, čakalne dobe. Tist, ki pride, mora biti pogledan. Tako piše. To se pravi, jaz nimam čakalne knjige, imam naročanje, nimam pa čakalne knjige.
to, kar hočejo imeti ljudje. Ne? In sem rekel pač, da če on, pa sem mu isti primer povedal, kako to pride, ne? Sem rekel, če on to zna narediti, da mu dam Nobelovo nagrado, ga predlagam. Pa se pa smejo. Pač to, tako je. Ne? Ne moraš, ker je delo drugačno. 3 minute ali pa 1 uro. Torej, to posvečanje pomeni, da delovni čas povlečete tudi v svoj prosti čas? Da, jaz sem tudi eno posebno obliko kartoteke. Dnevno jaz delam tam od 12 do 16 ur. Samo z pacijenti tam 8 ur, ne, 7-8 ur. Dolžen sem delati 32 ur pa pol ordinacijskega časa na teden. Ampak potem je pa še urejene vse dokumentacije. Če bi jaz to vse urejal med delom, pff, ni šans. To je tukaj administracija in vsak, ko pride, se nekaj novega zmisla. Kar bo spet. Dela se bo spet zamenjene garniture, nove sekretarji, novi administratori, ki bo vsak si bo rihtil svoj stavček, za svoj stavček rab podatke, kdo jih bo naredil, moja sestra ali pa jaz. To ne gre. Opredeljenih je za vas tudi kar precej več pacijentov, kot je običajno. Nekateri zdravniki nasprotujejo visokim glavarinam. S tem se jaz čist strinjam. Tukaj so zdaj dva problema. Prvo je, da lahko rečemo, da nočemo glavarin. Ne? Jaz sem praktično skoraj za 2 ambulante. Če glavarinski kao poštevam, da imam izredno stare ljudi v kartotekah, je to vse res, ampak potem ne dajo pa tistih 100 doktorjev več. Ampak ne 100 doktorjev, nam ne dajo tudi 100 diplomiranih sester, pa 100 medicinskih srednjih sester. Pa ne samo to, nam ne dajo tudi denar za te ljudi. Tam se pa vse ostalo. A ne, doktor Fakin, prav v okviru teh sredstv so rezerve. Me prav zanima, kakšne. Jaz sicer ne vem, kaj je on delal, on je delal na Einzerju v Trbovlah, pa je delal v Zagori, pa se jaz nič ne spomnim, da bi kaj lenaril. Je mogel kar delati. Ne, in kje vidi rezerve? To je ena stvar. Druga stvar je, ljudi za delo na vasi ali pa na podeželju, kot ste rekla, bojo težko najdli. Zakaj? Zato, ker jaz nimam zariti od 2 specialistov, pa anestezista, pa postle, jaz odločam sam. In odločati se moram takoj. Nimam časa. Napotitve naprej, ja, ampak to ni konstruktivno delo. Ker potem bi jih bilo 3/4 bi jih poslal na uro gledati, ne, da bi bili jezni na mene. Že zdaj so nekateri jezni, kva sem je pa poslal, vse njim so nič naredile. Pač nisem bil sigurno. Ne. Tako da glavarinski, tisti plava knjiga, pa tisti glavarinski kaj ciljni so zelo fajn zadeva. Potem se bomo pa vprašali, koliko bo dobil pa plačila ti za to. A ne, če je moj, recimo, pri nas, ko pride zdravnik, ki upravlja delo zdravnika, recimo v sobi, pa 1200 evrov dobi, pa kam smo pa mi prišli? Ljudje božje. Ne? Ali pa vrhunski strokovnjak, ki ti prevrta žilo za to, da ti odpre možgane, ne? Ali pa tvoji stari mami, zasluži 10.000 evrov, meni se zdi, je bil kot ta velik kriminalc. No, to je edin, ki zna v Sloveniji narediti. Kam smo pa mi prišli? Brez nagrade ne bo. In zdaj odhajajo, po velikem odhajajo mladi zdravniki v tujino. Spomnim, 2 leta nazaj je prišla ena k meni, doktor, nekaj mi bote podpisal, kot in pa se pa podpisal. Ja, da lahko grem v tujino. Kam greš? V Dresden. Kaj pa je? Kardiologijo sem dobila. Sem nazaj prišla. Miri, ne bo prišla nazaj. Ma že bo počas bo družino razdela ostala tam. Ob tem, da ima stimulacijo mnogo večjo. Ovo, številke, ki jih dajo politiki, so tako take, kot jo želite slišati. Ali pa želimo, ali pa ne želimo. Tako da v Sloveniji za zdravnika, ki ima ambicije, ki ima res znanje, ni prostora. Omenili ste zelo pereč problem, torej slovenski zdravniki odhajajo v tujino, nasprotno pa prihajajo iz tujine k nam. Ma ne, mislim, da bojo tle ostali. Redki bojo tle. To je odskočna deska za Evropo. V Sloveniji slovenska licenca je od nekdaj bila v Evropi kar visoko cenjena. Ne?
In na Irskem, na to v Angliji bo plat za naše zdravnike ne skrbeti. Nemči imajo rad. Poleg tega so ljudje, ki so, ta, konkretno ta kolegica je Prešernova nagrada dobila, ne, za medicino. In nam je ušla. To je konkretno, ko sem sam podpisal, srce se ti trga, če podpisuješ. Jaz bil takrat funkcionar na zbornici in sem pač mogel to delati. Tako da. Ni. So take časi, da ni družba pripravljena niti na to, da bi povečala mrežo, no, to so same govorice, ker če mrežo večaš, moraš dati denar. Moraš dati denar, če ne se pa košarca pravic zmanjša. To je pa politično zelo neugodna zadeva in noben politik tega noče narediti, ker pol ni več izvoljen, pa mora že prej odstopiti. Žal. Kaj je tisto, po vašem mnenju, zaradi česar se pacienti radi opredelijo za vas? Morda prav tisti bonus v pogovarjanju? Na to vam jaz ne moram odgovoriti. To morate vi pacijente vprašati. A na kjer je pripravljen prideti, pa je mora biti pripravljen na moje muhe, ki jih verjetno ljudje dobro poznajo. To je ena stvar. Druga stvar je pa, zdaj itak ne morem več opredeljevati, tudi nočemo, ne, ker imam preveč opredeljenih. Druga stvar je pa, da je stvar način zdravljena. Na kateri moj način je dokaj, bom rekel, avtoritativen. Ne, na eni strani, na drugi strani pa jaz polno odgovornost dam pacijentu. Tisk sem prej rekel, zdravila moraš imati, kdo ti rekel? Svet je, musti jih pa ni. A moram to, ni treba. Jako, ko pa, po kaj si pršel? To so take stvari, ko jih pač pa, je pa res, da skušam vsak problem razvozlati do konca, če lahko gredo. Ma to je stvar, ki jo ljudje bolj vejo, zakaj so bolj pripravljen poslušati avtoritativen pristop, ne? Kot pa, da pustiš čisto svojo iniciativo njemu, to ni dobro. Je treba usmerjati, ne. Če vsako zdravstvo vzamemo kot nek problem in ga rešujemo takole skozi gor, ne, problem je treba reševati takole po stopni največje verjetnosti. Ker če tako delaš, potem si na vrh tam, ki si bil, pa sva zmešana, ne. Tako da, očitno je moje delo tisto, ki je držene k tem, da se opredelijo. Ob tem, da je precej zdravnikov, ko so zdravniki manjkali v Trbovlah pa v Hrastniku, mnogo opredeljenih Hrastničanov in Trbovcev. Ne. In zdaj, ko je spet nekaj gužva tam v Hrastniku, verjetno, da bo iz Hrastnika spet navalo Zagorje. Ne sem k meni, tudi z drugim zdravnikom v Zagorje. To tako je. Katere pa so po vašem tiste odlike od dobrega zdravnika? O tem nisem jaz nikoli razmišljal. Imel sem zelo dobrega učitelja etike, to je profesor Janeza Milčinskega pokojnega. In je rekel, da skozi svoje delo, če bomo pokazali, da imamo empatijo do svojega pacienta, če ga imamo po drugi strani za svojega partnerja, če ga imamo po drugi strani za tistega, ki odloča o svojem zdravljenju, pa znamo to dobro prikazati skozi pogovor, bo naše delo dobro. To mi je rekel. In odlike, ne vem, verjetno, da če si kaj zelo visok nosiš, da te ljudje namarajo, ne. Verjetno so te splošne odlike, ki delajo nekega človeka, zelo pomembne. Drugega vam pa res ne bi odgovoriti. Nekoč je bil zdravniški poklic ob učiteljskem in odvetniškem zelo spoštovan, danes je verjetno to malce drugače. Še enega ste pozabila. Župnika. Na vasi so bili župnik, šolmašter, pa zdravnik. Advokat je bil pa že malo več, ker ta te je ponavad, ali te je zdreka vleko, ali pa te not potomko. Ne. Čim se je začel zdravnika gledati, ne, kot tega, da se mu denar vleče, takrat je zdravnik zgubil vse. Ker Hipokrat je bil tisti, daj mi, kolikor misliš, da lahko daš in kolikor misliš, da sem vreden.
ko so pa začeli zdravnika vtikovati v sistem tekočega traka. Vsako pregled, ne, vsaka stvar je standardizirana, toliko minut, toliko kadra, ne, toliko plačila. Je to pomenilo v medicini dve stvari. Prva stvar je, da so 9 zaslužiš štancaš. Ta druga stvar je, da je to postalo malo zoprno, ker je narekoval drugačen tempo, drugačen odnos. In zdaj za vsako stvar, ki jo človek, ki jo narediš za pacijenta, ne bi se izstavil fiktivni račun. Določenih stvari pa ne moreš dati v račun, ne moreš dati v tisto. Ne. To je pa odnos ne moreš dati, ne moreš dati svojega pristopa k delu. Ne. In vse zdravje, pa vsa medicina je v bistvu eno ribarjenje v kalnem jezeru, ko se reče človek s svojimi boleznimi, pa iščeš noter. A je to umetnost ali ne, si morate sama odgovoriti. Ampak profesor Mečinski je rekel, medicina je umetnost. Ravno zaradi tega. Torej, pomembno najprej biti človek. Veliko časa preživite v ambulanti, upam, da vendar najdete še kaj prostega. Kaj je tisto, kar vas osrečuje izven ordinacije? Če sem jaz lahko z svojo družino, z sinom iz prvega zakona, pa z tem, da bom rekel, se imamo fajn, je to najbolj ljušno. Če pa imamo še čas, da se kam odpravimo, bodi si v hribe, bodi si po Sloveniji, spoznavanje Slovenije nam je nek, bom rekel, tak hobi, ne, določenih pokrajin. Jo dobro poznam, familija jo ne pozna in so presenečeni, kaj vse lahko vidimo. In se imamo takrat, lahko pogovorimo, smo sami za sebe, to je za mene največ. Rabim drugega. Z vrhunskimi športi se nisem nikoli ukvarjal. Ukvarjal sem se z alpinizmom, ne morem več. Z hribolazništvom je omejeno. Igral košarko, treniral, ne morem več. Ne, to je. Eno, to je ena stvar, ne, ta druga stvar je, da se zelo veliko ukvarjam z edukacijo. Pa to mi je pa tudi neko veselje, ne, če lahko jaz to naredim, da drugim predstavim problem, ki ga imajo, ki mi ga zadajo, pa da mi to uspe, to vrelo. Upam, da bo takšnih trenutkov še veliko. Zahvaljujem se vam za obisk v našem studiu. Vam, dragi gledalci, pa želim lep teden do prihodnjič. Inteligentne rešitve in zaščita. Moč. Inteligenten in učinkovit nadzor. Mednarodni koncern z 11 hčerinskimi podjetji po Evropi. S predstavništvi smo prisotni v več kot 60 državah. Razvoj kot ples. Korak za korakom snujemo rešitve in jih povezujemo v dovršene izdelke. Moč potrebuje nadzor.